Kiedy wydałem panie z sprawy ukać, wlałem sobie na miejscu, kaszem ludzi stosowałem, bo nie chodzili, rytmę teżka tekma. Teżka tekma, sigurno od začetka, ampak smo imeli pravi pristop in treba je reči, da smo imeli tudi publiko, izjemno publiko in tudi Grki so včeraj igrali že eno tekmo, ampak vseeno smo bili danes drugačni. Da se kaj mogoče slučite najbolje, kot znala? Ne, mi smo skupaj kot ekipa in nisem nič poznal. Mislim, da ni to druga slika, ampak je čisto drugačna košarka, ki je igrala v petek in enostavno dvorana ni bila tako napolnjena kot danes, pa bila je po dolgem času treninga smo igrali prvo tekmo, tako da potem se nekako igra čisto skupaj. Jaz sem kam vidite, na primer, ki igrate doma pred našimi domačimi gledalci, osvajate zmage eno za drugo. Videlo pa se je v Španiji, da vam to manjka, ravno tam ste potem vknjižili te poraze. Ja, seveda od zunje drugače, ko nimaš podpore publike, tribun. No, se izigremo še v Nemčijo in bomo tam še v tem delu napredoval. Kaj pa samo zvušje po odhodu Saša Bojčiča? Zdaj kaj drugače? Mislim, da je... Ne vem. Dobro. Selekcija se je zmanjšala in nekateri drugi igralci so dobili malo več priložnosti. To je treba reči, ampak... Nič, trdo delamo in gremo naprej. Tako da so vedno, še vedno cilji na japonskem svetu medalje? Ja, cilji ostajajo enaki. Zdravci še dela in mislim, da smo na pravi poti. Hvala.